Proti pričakovanjem sem dobila veliko več kot samo angelski reading. Šlo je za zdravljenje moje duše, za zdravljenje na energetskem nivoju. Poleg tega pa me je Marjetka naučila, če v navednicah lahko rečem, loviti ribe, da lahko sama v podobnih situacijah, kaj moram jaz sama v podobnih situacijah narediti na energetskem nivoju, da se stvari uredijo.